Imamo spet isti problem kot vedno pri plačah, da tistem z minimalno plačo pač, ali pa z povprečno plačo da par evrov, tistim, ki zaslužijo 5000 evrov in več na mesec, pa da 50 evrov odpustkov in to bo proračun stalo, se pravi, če gledamo samo plačni del, 128 milijonov evrov. V Levici zato ministrstvo za finance opozarjamo, da je treba te spremembe brati v luči proračuna. Treba se je vprašati, kje so prioritete in treba se je vprašati, kje nam denarja manjka. Imamo že več let kronično podfinancirana področja, kot so recimo znanost in raziskovanje, medtem ko ministrstvo razmišlja, kako bi razbremenilo nekoga s petkratnikom povprečne plače, imamo v fakultetah in inštitutah doktorje znanosti, ki so tam zaposleni za 1200 ali pa 1400 evrov. Ne, potem imamo recimo hud problem zastaranja zastarelih slovenskih železnic. Te bi za neko osnovno modernizacijo potrebovale v naslednjih 5 letih 100 milijonov na leto, da se sploh lahko elektrificira in vzpostavi dvotirne proge med glavnimi kraji v Sloveniji, ampak tega denarja verjetno v proračunu ne bo. Potem imamo problem upokojencev. Kar 78 tisoč jih živi pod pragom revščine, koalicijska pogodba jim je na drugi strani obljubila, da bo minimalna pokojnina za polni delovni čas znesla 613 evrov, da se bo povišal odmerni odstotek. Tudi te plani so zdaj omaknili z mize, tako da naše splošno stališče v Levici je, da mora ministrstvo razmišljati ne kako bo tisti denar, ki ga zdaj izbere, z davčnimi odpustki razdelilo, ampak kako bo zbralo več za razvojne in socialne prilike.